Torej, obiskal sem kmetijsko zadrugo Šaleška dolina, predvsem zaradi tega, ker oni vedo, kaj se splača in rekli so, ekološko se splača. Ker sam temu ne verjamem, sem poprašal direktorja. No in poslušajmo predvsem, kako Šaleška zadruga živi. Zadružništvo bije svojo bitko. Enih ni več, druge životarijo in tiste boljše iščejo nove poti. Zanimivo je, da sam pravzaprav v tem novem pogledu na razvoj zadrug še vidim Krekova izhodišča, ki se dopolnjujejo z nekimi novimi pristopi. Moti me, da sonaravna, ekosocialna država v naporih obstoječih zadrug pravzaprav ne vidi priložnosti. Ta se odraža predvsem v posebnem odnosu do prostora, ekološko vprašanje, energetika, do ljudi, živijo tu, sedaj, starši, otroci, stari starši. Potem je tu vzgoja in ne razumejo pravzaprav, da obdelana slovenska zemlja za obstoj Slovenije in slovenskega naroda ravno tako pomeni toliko kot slovenski jezik. In še varna hrana je tu. Torej, količina in kvaliteta tisto, kar nekdo verjame. In na sejmu Narava zdravje sem srečal svoje sogovornike in danes sem jih obiskal. Prav zaradi tega, ker se mi zdi, da so znali skupaj povezati zemljo, ljudi, pridelek in tiste, ki jih kupijo. In predstavite se mi. Povejte mi, kdo ste. Ja, organizacijski naša kmetijska zadruga Šaleška dolina, praktično pokrivamo območje Šaleške doline in tudi zgornje Savinjske doline, segamo tudi na spodnji Savinjski del. Praktično naša imamo kooperacijski del, torej odkup živine in mleka, potem trgovska dejavnost, seveda smo pa zdaj vse močnejši tudi na ekološkem delu, se pravi trženje ekološkega mesa, odkup živine od ekoloških kmetov, potem outsourcamo to dejavnost predelave in potem samo trženje do končnih potrošnikov. Kljub temu, ali mi lahko poveste kaj več o vašem poslovanju, o tistem, kar pravzaprav počnete, mogoče številke? Ja, mi smo nekako zadruga 15 milijonov evrov prometa, neto prometa delamo. V lanskem letu je bilo sicer teže leto, vemo, hud padec mleka, tako da smo nekako dosegli to predlansko začrtano plansko proizvodno oziroma tudi finančni plan 15 milijonov. Letos 2017 načrtujemo 16 milijonov, se pravi 1 milijon rasti. Nekako smo zadruga, ki smo od leta 2008 vsako leto rasli za 1 milijon. Lanskoletna kriza nas je pa malo zadržala, vendar ustvarili smo ta minimalni dobiček, kot se za zadrugo reče. Kot dejansko vse ostale sredstva delimo restorno oziroma skozi popuste za naše člane zadruge, ker pa seveda na prvem mestu ni dobiček, moramo se pa razvijati in biti pravi servis za kmeta. No, tisto, kar lahko takoj na začetku povem, bi lahko rekel, da jim je v prvem planu razvoj same kmetije, vse bodo vse tako lahko šli na pot razvoja, ker razvoj pomeni pravzaprav zaslužek in kmet in njegovo poslovanje je pravzaprav tista prednost pri delu zadruge in pravite, da nove korake ubirate predvsem v ekološko smer in to ne kar tako. Ekološko pridelana hrana je dražja. Ja, mi imamo dve blagovne znamke. Ena je Slodar, kot ste omenili, to je proizvodnja naših jabolk in pa potem sama predelava. Druga blagovna znamka pa Ekodar, skozi blagovno znamko Ekodar pa tržimo ekološko meso in ga potem tudi distribuiramo do javnih zavodov kot naših najboljših, največjih kupcev. 70% vse predelave prodamo njim, ostalo prodajamo pa v trgovske centre in pa dobro prodajo imamo tudi preko interneta, se pravi dostava ekološkega mesa potrošnikom na dom. Torej, če tako lahko rečem, verodostojnost pridelanega, pa potem tudi to predelano prodano skozi javna naročila in modern način prodaje, tudi telefonsko naročenje ste mi rekli, vse je to v podporo temu, da boste kmetovo delo prodali, unovčili na najboljši način in s tem pravzaprav za njega zaslužili. No, povejte.
Ja, to ni bilo tako enostavno. Danes, ko zadeva teče dobro, ampak to so bili kar mučni časi, vendar je bilo potrebno vztrajati. Osnovno pri ekološki proizvodnji oziroma pri ekološkem odkupu smo organizirali skupino proizvajalcev za ekološko meso in naredili pogodbe z ekološkimi kmeti in od njih odkupujemo danes živino, plačamo jim 10% draže to živino in seveda tudi to živino jim gremo naložiti na kmetijo. Torej, mi iz hleva naložimo živino in jim peljemo v klavnico, tako da ves postopek je pod našo kontrolo in potem tudi praktično ta blagovna znamka Ekodar je posebnost te blagovne znamke ta sledljivost, praktično izvor, ki smo ga edinstveni v svetu, da lahko potrošnik pred nakupom ugotovi, skot je to meso, kje se ta kmetija nahaja in tudi vsi veljavni certifikati so mu na voljo preko teh pametnih telefonov. To je posebnost. Smo hoteli to zgodbo razviti, vemo, potrošnik je zahteven in on v vsej tej poplavi hrane mora zaupati temu proizvodu in našemu lahko zaupa. Ja, tu razmišljam, vizavi vseh zadrug in tega zadružnega početja v Sloveniji, da je predvsem verodostojnost, sledljivost, pošten odnos do kmetov, kupcev, vse to je tisto, ste rekli, kar vas dela močne in predvsem bi lahko rekel, da mnogi tam nekje v Šoštanju, v Šaleški dolini niti ne pričakujejo kakšne hude kmetijske pridelave, pa zato naštejte še enkrat, kaj pridelujete v okolici Šoštanja. Proizvodi vemo, da so pač tu prihajajo predvsem to klasično meso, ki ga dajemo javne zavode, kasneje tudi zrezki, faširano meso. Potem smo pa začeli tudi s proizvodno tako imenovane herenovke. Posebnost te naše ekološke herenovke je to, da je samo iz govejega mesa in rastlinsko ekološko olje. Tu notri ni svinske masti, to pa tudi prednost, da jo lahko zelo dobro tržimo v javnih zavodih, ker vemo, da otroci bi se naj izogibali masti, torej maščoba. Kot sem razumel, nimate lastne predelave. Predelavo opravljate drugje, oziroma kako pridete do teh izdelkov, saj je včasih v takem sodelovanju problem? Lete, v slovenskem prostoru je ogromno predelovanih obratov, mi lastne predelave nimamo, ampak to outsourcamo, dela nam to zadruga Rače. Praktično oni imajo to postrojeno že narejeno in dejansko nam delajo to po naročilo, proizvodno in hrenok in samo, se pravi, oni nam zakolje živino, naredijo proizvode, mi potem pa tržimo naprej, ker vemo, nam se pač sama predelava ne bi splačala in tega je raje najamemo, plačamo, s tem tudi znižamo stroške. Ja, tako bi lahko rekel, vse povedano služi dobremu zaslužku, ta pa v sospregi pomaga do kvalitetne hrane, do zadovoljnih kupcev in ne nazadnje do organizirane kmetijske pridelave. Za vsem pa stoji pravzaprav zavestna odločitev, ki jo ponazarja Saleška zadružna prva zapoved. Katera že, direktor? No, lejte, naš rek je, mi smo si dali poslanstvo praktično v dobro lokalnega predelovalca postati vodilna zadruga v Sloveniji. Torej, to so dodatna dela, ki jih upravljamo tudi skozi ekološko trženje. Praktično, da mi izkoristimo vse segmente na tem tržnem delu, da smo potem lahko tudi cenovno ugodni do naših pridelovalcev naših članov zadruge in ta rek slogan postati vodilna zadruga v korist našega člana. Poleg tega, da ste precej dela posvetili projektnemu delu, lastnim raziskavam, greste tudi v sosprego s socialnim zadružništvom. Mlade vključujete v promocijo in aktivnosti, študente, povejte kaj o tem. Ja, lejte, potem se morda res razlikujemo od drugih. Praktično mi smo marketinške aktivnosti peljali s študenti iz fakultete, to je bilo najceneje, tudi ti študenti so nam pripeljali evropska sredstva, skupaj za vse te zgodbe smo prejeli nekako okrog 300 tisoč evropskega denarja, ki smo ga seveda spridno uporabili vse marketinške aktivnosti, da smo pa zadevo peljali tudi naprej nekako to socialno odgovornost ali družbeno odgovornost imamo na posestvu Turn, kjer imamo sadjarski obrat tudi ustanovljen zavod Darilo narave, kjer zaposlujemo invalidne osebe in pa seveda tudi osebe, ki nekako ne dobijo rednega dela in lahko pri nas delajo in tudi so uspešni, dobri delavci. Ti novi pristopi, potem nove komunikacijske oblike, nov način razmišljanja včasih okorelih zadrugah, povejte, kako greste s tem naprej.
Ja, nove oblike komuniciranja z svetom, praktično poslužujemo se teh sodobnih informacijskih kanalov. Če gledamo ta komunikacija, mora biti redna, poslužujemo se veliko direktnega marketinga, seveda preko vseh kanalov. Zdaj vse ostalo poskušamo nekako slediti modernim trendom, da si uspešen na trgu. Tisto, zaradi česar sem tudi prišel, je bil pravzaprav ta ekološki pristop in nov način komuniciranja, ampak presenetilo me je, pravite, mozirske zadruge ni več. Kaj vi lahko poveste o slovenskem zadružništvu? Veliko negativnih zgodb se plete prav v to smer in ni nekega posebnega posluha za zadružništvo. Ja, pri zadružništvu se moramo zavedati, pred več kot 140 leti je nastala ta krekova zgodba in to zadružništvo danes še kako pride, praktično ima veljavo. Če govorimo o zadrugah, moramo misliti to neki kmečki sredini. Zadruga je neka organizacija, ki mora skrbiti za neko to kmečki okoliš, seveda vse sile usmeriti k dobremu servisu za kmeto, na drugi strani si pa tudi peljati to potrošniško, zadostiti potrošniške potrebe do ostalih kupcev in to mi poskušamo delati tudi skozi trgovino. Seveda vse pa v zadružništvu je v prvi vrsti je misel na kmeta. Poglejte, nisem mislil, pa bom vseeno vprašal, kakšna je pravzaprav organiziranost kmečke pridelave, nadzor nad blagovnimi tokovi, načrtovanje pridelave? Kdo je pravzaprav najšipkejši člen v tej verigi, da zadruge, organizatorke kmetijstva umirajo? Ja, lejte, v Sloveniji imamo veliko institucij, ki morajo nadzirati. Mi v naši zgodbi, ki peljemo, velik nadzor vršimo sami. Praktično z sledljivosti, ki peljemo in pa seveda od začetka, od odkupa do kraja, da dobi potrošnik res to, kar je slovensko. Ja, veliko je zavajen, to moramo reči. Jaz pričakujem veliko te izbrane kakovosti, te zgodbe, ki se zdaj začenja. Zaščita, se pravi, kot ta blagovna znamka izbrana kakovost. Jaz verjamem, da bomo v nekem času naš potrošnik dejansko oziroma, da bomo na slovenskih policah resnično imeli slovenske proizvode, torej zrejeno doma, predelano doma in potem tudi, da bo potrošnik lahko temu zaupal. Tega si strašno želim, ker vse, če to se ne zgodi, praktično v Sloveniji veliko govorimo o slovenske robe, ampak to je veliko uvoza in je to pravzaprav zavajanje potrošnika. Direktor, nisem mislil nad verodostojnostjo kmečke pridelave, zato skrbite vi in vam verjamem. Mislil sem na državno nadgradnjo, na vse tiste, ki v imenu in za račun kmeta služijo. Ja, vsa ta nadgradnja bi aktivno morala delati za kmeta, se je v prvenstvu, zato je ustanovljena. Tukaj še kar manjka veliko, da tudi vse te funkcije, vse te institucije, ki so ustanovljene, praktično, tako kot sem že prej povedal, morale bi biti obrnjene do kmeta. Jaz delam predvsem v zadružni zvezi in tudi tukaj moramo še marsikaj postoriti, da bo temu tako. Nisem niti mislil, ampak zadružna zveza, no povejte, kako? Zadružna zveza je nadgradna, praktično v zadružno zvezo smo vključene zadruge. V zadruge so vključeni kmetje s članskimi deleži. Tukaj na našem koncu imamo 350 članov zadruge, ker so se zdaj tudi pripojili iz Gornje Savinjske doline in naša osnovna naloga je, da smo kvaliteten servis kmetom. Seveda, te zadruge smo potem povezane v zadružno zvezo kot našo nadgradno, ki bi morala skrbeti za vse te nabavne tokove, da bi nekako bili konkurenčni na trgu. Žal se to ne dogaja v taki meri, kot bi želeli in kot bi bilo prav. No pa da ne bi zavajal, bom samo rekel, ekološka pridelava in še enkrat vprašal, ste takoj zaslužili, ste takoj začeli in takoj imeli velike dobičke? Ne, daleč od tega. Mi smo 3 leta garali, ostvarili tudi kar precej minusa, vendar bili smo vztrajni, smo nadaljevali, danes pa lahko rečemo, da se pokrivamo, predvsem je pa sem zadovoljen to, da lahko kmetu plačamo dražje to ekološko govedino. Cilj nam je pa je, da bomo nekoč plačali 15% dražje kot ostalo živino. To bo pa že potem tisto, ko lahko rečemo, zmagali smo. Ja, skozi povedano bi lahko rekel, da si takega razmišljanja želim in da predvsem je v ustvarjalnosti ene, druge in tretje strani potem na koncu zadovoljen vsak. Vsak, ki v takšni verigi sodeluje. Pa bi vas vprašal, boste še kaj za konec povedali?
Kaj si želim? Želim se ne take politične, stabilne države. V Sloveniji imamo veliko možnosti, Slovenija je lepa država, da se živeti, ne životariti, mi moramo kot kmetijstvo živeti in da peljemo vso to zgodbo od turizma do od zdrave hrane praktično do našega potrošnika. To mi je nekak cilj in v zadrugi se prav trudimo v tej smeri, da uspemo. Predvsem pa si želimo peljati še naprej te ekološke zgodbe. Direktor, pa zanimivo, v prejšnjem nevezanem pogovoru ste rekli, tudi zelenjave se boste lotili. Načrtujemo tudi v smeri ekološke zelenjave, tudi o ekološki perutnini se pogovarjamo in možnosti so tudi praktično, če spet z malimi koraki štartamo, da spravimo skupaj rejce oziroma pridelovalce ekološke zelenjave, da jih povežemo 20-30 v eno organizacijo, kjer bomo tudi dovolj močni, da na trgu nekaj pomenimo, ker vsak posameznik žal ne gre. Ja, in tako že takoj z novimi načrti naprej in pravzaprav samo to preživi. In takrat, ko vas gledajo pod prste, kaj počnete in delate, ko ste odvisni od neposredne setve na polju, ko živite pravzaprav od majhnih razlik v ceni, v prehrani, ko praktično iščete tisto najboljše, zdravju primerno, no takrat ste res veliki. In zadruge, vsaj ta, ki sem jo obiskal, je takšna, da kaže zelo, zelo dobro. Seveda pa bo potrebno še marsikaj postoriti. Ne mislim toliko pri njih, kot pa v naši državi. Ja, ko iščemo pri izdelkih iz mesnin, suhomesnatih izdelkih, tisto, kar je nekaj posebnega, lahko rečem, da je tudi slavonski kulen nekaj, kar je posebno. In ker je izdelovalec, oziroma tisti, ki ga je zaščitil moj prijatelj, sem odšel v Zagreb in posnel nekaj dogajanja v zvezi z njim. Predvsem je zanimiva zgodba, no in poslušajmo. Pa prije 20 godina sam zaštitio slavonski domaći kulin kao geografsko podrijetko. Pred 20 leti sem zaštitil slavonski kulin kot geografsko poreklo. To je prvi hrvaški zaščiten proizvod v zgodovini. Danes je 20. obletnica te zaščite in danes topimo čvarke. To je ena od proslav te obletnice. Moja želja je, da pokažem mojim Zagrebčanom, kako se topijo domači čvarki. Ovo je danas topljenje čvaraka od cvirka, da pokažem Zagrebčanima, svojim prijateljima, kako se rade autentični domači od cvirki. Na kakšen način ste pritegnili vse te ljudi, umetniki, politiki, gospodarstveniki, da so vas obiskali? A to je već tradicija 11 godina, dakle, svi moji prijatelji znaju. To je že 12-letna tradicija. Moji prijatelji vedo, da se konec januarja topijo čvarci. Letos pa jih še posebej na prazničen način topimo. A kažem, ove godine prigoda više, da počnemo proslavu te obljetnice 20 godina zaštite zemljopisnog podrijetla proizvoda. 20 let zaštitenega porekla kulina je letos. Pred 20 leti ste mi rekli, moj cilj je, da kulen pripeljem v Evropsko unijo in da dosežem za njega čim več. Predvsem ste želeli z njim zaslužiti. Zgodba, pa to je slično isto koji kod vas u Sloveniji, u Deželja. Vi znate da ja kažem da je Slovenija moja druga Dežela, jer sam svaki tjedan u Deželji po pitanju golfa, po pitanju vrhunskih vina. To tudi v Sloveniji veste in te poti poznate. Slovenija je moj drugi dom. Prihajam na Mokrice igrat golf, zanimajo me vaša vina, zanimajo me vaši slovenski proizvodi. In iz tega sledi. Morate začeti in nadaljevati pravzaprav vsak biznis.
je korak po korak. Morate imeti vizijo, ljubezen in trmo, da boste uspeli. To je težko in težka pot. In končal sem in povem, že 3 leta, odkar smo v Evropski uniji, se Kulin prodaja na londonski tržnici za 65 funtov za kilogram in klobasa za 40 funtov za kilogram. To ni več egzotika, ampak standardna prodaja. Pred nekaj dnevi sem bil tam v svoji slavonski narodni noši. Pogovarjal sem se s kupci na njihovi tržnici Borov Market. Res je bilo lepo in kar me veseli, tam prihaja veliko Slovencev, ki so naši dobri kupci. Se Kulin prodaje v Londonu za 65 funti, a kobasica 40 funti. I dakle, to nije više egzotika, to je standardna prodaja. Ja sam prije mjesec dana bio, odem u Slavonskoj noši pa 2 dana komuniciram sa kupcima, jer se dućan nalazi na njihovu najpoznatiju tržnici Borov Market. To je jako lijepa priča i što me raduje, ima i dosta Slovenaca koji žive u Londonu, koji još dolaze kupovati u London te proizvode. Kako ste zagotovili autentičnost, kako organizirali kmeta, da je meso res kot zahteva zaščita? Pa jako je teško sa našim seljacima, jer znate kako je, vi kad čovjeku date mali prst, on hoće cijelu ruku. Veste, zelo teško je s našimi kmeti. Če kmetu ponudiš prst, on hoće celo roko. Zato sem razvijal model, v katerem sem iskal predvsem sigurnost moje predelave. Z njimi sem podpisal 10-letne pogodbe, oni vedo, kaj dobijo in tudi jaz dobim zagotovo dobro surovino. Danes imam kontrolo. Pogodba je edino jamstvo, da imate zagotovljeno vrhunsko surovino. S njima sem podpisal 10-godišnje više ugovore in na taj način imam kontrolo. To je jedini način da imate jednu dugoročnu stabilnost u snabdjevanju sa vrhunskom surovinom. Kako je zaščito danes? Pravijo, da je Kulen narejen različno. Ovako, postoji samo jedan Kulen, 2 verzije, dakle to je srijemski Kulen koji radi, dakle šta je ovdje dobro? Ovdje je dobro kod zaštite geografskog podrijetla što se ne poznaju. Imamo le en Kulen, oziroma 2. Srijemski je tudi poznan in pa slavonski. Raje pa vam povem tako, pri zaščiti porekla se ne priznajo politične meje. Sremski Kulen je vrhunski, a Srem je tudi del Hrvaške. Jaz sem zaščitil slavonskega. Med njima je majhna razlika, ki ni pomembna. To je isto kot međimurska gibanica, ki se dela v Sloveniji in v hrvaškem delu Međimurja. To so proizvodi, ki jih karakterizira mikroklima, tradicija v tem delu, tipičnost, ki iz tega izhaja. Koja dakle se radi u slovenskom dijelu tako vašeg Međimura i u hrvatskom dijelu Međimura. Dakle, to su proizvodi koje karakteriziraju mikroklima, tradicija u tom dijelu i tipičnost koja iz toga proizlazi. Že tako je na začetku je bilo povpraševanje po Kulenu veliko tako, da ni bila potrebna prodaja v trgovinah, ki ste jih v ta namen odprli v Zagrebu. Te vaše pripovedi se še vedno spomnim. Tako je, zato što kažem, razvijao sam se korak po korak, prvo sam prodavao ono na kućnom pragu, pa sam vama... Tako je, korak po korak. Najprej sam prodajao na hišnem pragu, takrat sam testirao tudi recimo slovenske golfarje, iskao sam kvaliteto, kako bi jo zadržao in dosegao sam se trudil. V proizvodnji pa vam lahko povem, ni hitrega uspona in hitrega zaslužka. Dakle, ne, u proizvodnji nema naglog razvoja. Če smo prej govorili o zadružništvu, pa sem šel v sosedstvo, predvsem zaradi tega, ker se spomnim tistih njihovih prvih korakov in zanimalo me je, kako na kakšen način s temi svojimi izdelki pravzaprav živijo na trgu. Namreč gre za to, da tako kot je tu
pri nas bila, sta bila kmet in zadruga povezana v celoto, pa so se Zagrebčani tega lotili na tak način, da so osnovali brand, ga pravno zaščitili in potem tržili. Spomnim se vseh tistih prvih korakov, ko so bili še veliki problemi za samo organizacijo pridelave oziroma reje prašičev, ali je to v gozdu, ali je to na deteljini, ali je to kako drugače, da se dobi predvsem dobra surovina. Kaj vse se je znotraj tega dogajalo? Takrat na začetku so začeli s 5 evri. Danes ste slišali, pokoliko se prodaja, in sam sem sicer dobil enega od teh kulenov za ston, ne bom tega tajil, ampak po 30 evrov se prodaja ta kulen v Zagrebu in niso jih imeli prav veliko za prodati. Prav zanimivo je, da ta vsebinski del se lahko doseže na več načinov. To sem želel povedati, ampak lahko vam rečem, da vsaj pri tej prireditvi vidimo, da so vsi Zagrebčani nad temi svojimi lastnimi izdelki navdušeni, jih spoštujejo, jih obiskujejo in iščejo tisto, kar je njihovo hrvaško. Vse podprto z glasbo, z narodno nošo, pravzaprav potem na koncu pove, aha, to smo mi Hrvatje, kulen je naš in z njim živimo svoje življenje. To pa je seveda tisto, kar je ljudsko, tisto, kar ne potrebuje veliko posrednikov. Pokaži cara Begeš. A otvor široka piju, a stoč naša, ljubene i moj paljaša. Otvor široka piju,